Dober dan. Povabljen sem bil, da spregovorim o prihajajoči sobotni prilogi. Fotoreportaža Boštjan Videmšek, Matjaž Krivic šla sta daleč na sever, na Islandijo in si ogledala tehnologije, ki jih na tem otoku uporabljajo zato, da bi iz ozračja usrkavali odvečni CO2, ogljikov dioksid. To je naš uvod v razmisleke, ki se odvijajo pred začetkom okoljske podnebne konference v Glasgowu, čemur sem posvetil tudi uvodnik. Branko Soban, o dobitniku letošnje nagrade Saharov na Valnem, imamo intervju z glavnim ekonomistom Gospodarske zbornice Slovenije, izprašal ga je kolega Miha Jenko, in še kup drugih zanimivih branj.